Love Learn, Marko, zdravo. Živijo, lepo zdrav. Se ljubezenska zgodba nadaljuje? Ja, pri nas, glede na to, da imamo love v imenu, bi bilo škoda, da ne bi tega smisla peljali naprej. Tako da evo, zdaj še ena taka, tokrat malo bolj srečna ljubezenska poslastica. Ki pa dobi epilog 1. avgusta, če berem prav? Drži, 1. avgusta izdamo naš prvi album, ki smo ga v bistvu zadnje pol leta, tako bi rekel, s trudom. Z ogromno ene energije, veselja v njeme pripravljali, tako da evo, komi čakamo ta datum. Dolgo smo ga predstavljali, ampak v bistvu pri albumu je najbolj važno, da zveni približno tako, kot si si ga zamislil na začetku kot band in evo, to je naš skupni izdelek, komi čakamo. Mora biti dober, kaj ti snemali ste ga po kraških kleteh. Ja, evo, smo se odločili za to, da ga posnamemo sami, da naredimo en izziv. V bistvu, ja, ogromno je teh debat, kako biti drugačen, kako biti autentičen, kako biti poseben. In mi smo si rekli, ja, nač, bomo pač probali z neko eksperimentacijo. In v bistvu, razen bobno, ki smo jih posneli v studiju v Biljah pri Sandi v Trojnerju, smo se ostalo posneli sami. Evo, na Krasu, v kraju Boščica, če sem bolj natančen, kjer živi naš kreaturist, ki je tudi namiksal celo zadevo. Nekaj sem mu pomagal jaz, nekaj je namiksal on, tako da, evo, zadeva je, dajmo reči, praktično 100% naša, in kar se tiče zvoka, snemanja, inženiringa in pa songwritinga, seveda. Uvodna stran je naslov albuma, 14 pesmi prinaša. Drži, ja, evo, uvodna stran je v bistvu zanimivo zadnja skladba, ki sem jo napisal za ta album in predstavil bendu in v bistvu smo se odločili, da bo ta tista, ki bo naslovna, zato ker je najbolj smiselna kot taka, bo pa tudi to zadnji komad na albumu, se pravi, album se končal za komadom, ko se tiče uvodna stran, zato ker je v bistvu cel album ni konceptualen zares, ker ni bil pisan s tem namenom, ampak smo nekako vrstili komade tako, da se začne zelo visoko, potem gre dol in potem na koncu kot Feniks ostanemo z uvodno stranjo in v bistvu vse, kar pride po tem komadu, se pravi naslednji izdel, ki bodo del v bistvu teh knjige, ki jo pišemo s koncem tega albuma. Bo pa del albuma tudi pesem Sen v naju dveh, ki ste jo lansirali pred izidom? Drži, to je v bistvu zadnji v nizu singlov, ki smo jih izdajali od nekje novembra do zdaj, se pravi 1000 km stran, Če odidem proč, Tvoja bodoča bivša in zdaj še Sen v naju dveh. To je skladba, ki je v bistvu sprva sploh nisem hotel postaviti fantom, če bom prav iskren. To sem jaz napisal ene 4 leta nazaj že v svojih srednješolskih, še takrat letih v svojem srednješolskem času, ko sem prišel z enega žura in se mi je utrnila ta zgodba, ko sem gledal, kako iz žurke odhaja ena punca, ki se mi je takrat zaduštala. In takrat sem se učil kitaro pri Robertu Piklu, je frontman skupine Manuš in imela sta takrat eno vajo kitarsko, ki sem jo jaz potem preobrazil v riff za to skladbo in potem nekega dne mislim, da sem imel na obisku našega kitarista Maja in sem jaz to pač njemu predstavil, tako mat sem mu ga pokazal doma, ker sem delal demo v programu in sva to potem skupaj nekako razvila v aranžma, ki smo ga potem skupaj naredili z bendom in imeli na meni zdar že 100 let nazaj, res že v bistvu v naših začetkih, ampak smo čakali na prav trenutek, na pravi zvok, na pravo kombinacijo, na video spot, na vse in zelo smo srečni, da je končno prišel do tega. To je v bistvu naš mogoče najljubši komad, ki ga izvajamo v živo, vedno je pač poskrbel za žurko, za en tak good vibe, zelo je tak konstitutiven, pozitiven, srečen, energičen in v bistvu smo noro srečni, da je to zunaj. Bi pa še zelo rad tukaj omenil in izpostavil v bistvu osebo, ki je naredila videospot, to je Enej Hari, naš menedžer pa moj cimer. In evo, v bistvu poslušalci na YouTubeu je videospot, ki se je snemal v bistvu zadnje 3 mesece so potekali ti snemalni dnevi v bistvu malo razpršeno, zato ker smo morali kot se za študente da gre nekako usklajevati urnike, ampak evo, video spot je končno doživel luč dneva in zdaj je cela zgodba z video pa audio podobo končno po vseh teh letih objavljena. Tako da evo, mi smo noro srečni in v bistvu ne bi mogli bolje napovedati albuma kot tem komadom. Glede na povedano pa sklepam, da je to dekle iz Kopra, kajti tudi video je posnet v Kopru. Ja, video je posnet na parih lokacijah. Dekle ni iz Kopra, žal bi bilo
bi bilo v bistvu ful boljše, ker bi se vse poklopilo, ampak ne, nismo tako pametni, kot mogoče izpade. Je pa snemano, ja, video spot je sneman, se pravi, malo na poti v Brda, malo v Kopru, nekaj v Vipavi, nekaj v Piranu, tako da jaz. Iskali smo te neke pristne lokacije, iskali sončne dneve, iskali v bistvu podobo, ki bi se z skladbo zlila, in Koper je nekako slovenski simbol poletja, tiste, ki počitnikuje te, oziroma počitnikujemo na slovenski obali, tako da evo, hoteli smo vseeno ohraniti ta nek naš čar, evo, pa zato je bil tudi Koper vključen. In v bistvu na snemanju smo se noro zabavali, bili so prisotni koktejli, sladoledi in vse, tako da evo, ja, kar vidite, je v bistvu sama dobra volja in good vibes. Bomo pa sedaj še zaslišali audio podobo te skladbe, zato Marko, pošli nam sen o vaju dveh. Evo, to, kar boste slišali, je, bom kar rekel tako pošteno, najboljši Love Wrong. Seno naj o dveh, ljubezenska zgodba tvojega poletja. Začela mahati s tobom.